Spletni profili so vedno bolj priljubljeni tudi med mladostniki, ki so za njihove vplive in odzive tako imenovanih prijateljev najdovzetnejši. Vstopajo to z eno željo, s tendenco, da bi dobili pozitivne komentarje. Ampak, ko pride pa do negativnega komentarja, jih pa to toliko bolj prizadane. Pri najstnikih slabo samopodobo v obdobju iskanja samega sebe v ekstremnih primerih to lahko privede do hude depresije. Bi me prizadelo, če bi kdo kaj želil ga napisal na moj profil. Ja, da se me to prizadene. Kot pravi strokovnjak za komunikacijo na socialnih omrežjih, je ena izmed pasti spletnih profilov gotovo tudi kraja identitete. Če nismo previdni, če ne poznamo pravil, se lahko zelo hitro zgodi kaj taza, kar bomo zelo hitro obžalovali. Žrtev kraja identitete je postal tudi nič hudega sluteči Simon. Sem bistvo svoje videl en profil, pa so le bistvo moje slike, tako da se je nekdo izdajal zame. Nad zlorabami, ki na spletu prežijo na mlade, so posebej zaskrbljeni starši, ki pri uporabi telefonov, tablic in prenosnikov težko dohajajo svoje otroke. Gledam, ali malo nadziram, pridem v sobo. Še zmeri starši lahko nudijo eno varno okolje, se v teh stvarih pogovarjajo z mladostniki, dajo kakšen nasvet. Precej pa za varnost spletnega profila lahko storimo sami. Da ne verjamemo vsaki stvari, da kakšno stvar tudi preberemo, preden kliknemo, in da mečkan pomislimo, preden nekoga potrdimo za prijatelja. Še posebej, če si ta v praksi še ni prislužil tega naziva.